Danes ste govorili o usklajevanju poklicnega in družinskega življenja, kako to lahko dosežemo? Pomembno je predvsem, da se ustavimo. Prvo, da sploh vidimo, kakšno je naše življenje. A to, kar počnemo, je v skladu s tem, kar si želimo, kar bi recimo čez 30 let rekli, ja, zato sem res živel, ali kar delamo, sicer pridno delamo, ne delamo tistega, kar bi nas nekako nam dal smisel, nas naredil polne in zadovoljne. In zato je pomembno, da v bistvu damo zelo veliko krat avtomobile na servis, ne, da damo tudi sebe na servis, da ustavimo in pogledamo, kaj dobro deluje, kaj pa ne deluje dobro. Kako pa je potekala današnja delavnica? Jaz sem bila zelo zadovoljna, kot pač vodja delavnice, sem seveda jim dala neko možnost, da naredijo takojšno samo refleksijo, da naredijo konkretne korake naprej, predvsem velika interaktivnost in tudi izmenjava mnenj dobrih praks. Tudi sama sem bila z delavnico zelo zadovoljna. Dobili smo par uporabnih nasvetov in uporabnih orodij, vendar je vedno potem problem v človeku, ne? Ker se je treba zadev, ko prejš domov, lotiti. Ne? To pa mislim, da je največji problem. Z delavnico sem zelo zadovoljna. Naučili smo se tistega, kar nimamo oziroma, da začnemo uporabljati tisto, kar smo že vedeli, pa nismo delali. Mislim, da bi bilo treba čim več pa še na samozavesti, na kakšni delavnici za samozavest narediti.